Danes bi rad spregovoril o Abrahamu. Abraham je zgodovinski lik, oče vere ga kličemo. Njegova zgodba se je dogajala približno 1500 let pred našim štetjem, v Mezopotamiji, živel v mestu Ur. Tam je zaslišal Božji glas, ki mu je rekel nekako takole: pojdi iz svoje dežele, iz svoje rodbine in iz hiše svojega očeta v deželo, ki ti jo bom pokazal. Iz tebe bom naredil velik narod, blagoslovil te bom in naredil tvoje ime veliko, da bo blagoslov. Bog je Abrahamu obljubil, da mu bo dal potomca. In to je Abrahamu pomenilo največ, kajti Saro nista mogla imeti otrok. Abraham je šel na to dolgo pot. Popolnoma neznano, pusti za sabo vse, kar mu je bilo znanega, poznanega. Bog mu je na koncu izpolnil obljubo in žena Sara je rodila sina Izaka. Abraham je nam vsem znan, zato ker je bil Romar. In tako kot on, tudi mi danes čutimo potrebo po gibanju, po hoji, teku, romanju. To nam pomaga, da lahko nekatere stvari pustimo za sabo, skrbi, težke misli, misli, ki nas raztresajo. Abraham ni predstavljen kot idealen moški, ampak kot nekdo, ki se iz svojih napak in zmot uči. In prav zato je postal oče Izraela. Abraham me vabi, da ohranjam romarja v sebi. To pomeni, da na vsake toliko časa pustim za sabo svet, ki ga obvladam in se podam na pot neznanega. Znani kanadski mislec Jordan Peterson pravi, da če v življenju vedno zmagujemo, ne delamo nič novega ali za nas zahtevnega. Ja, pustiti nekatere stvari za sabo, osvoboditi se. Abraham nas vabi, da se osvobajamo stvari, ki nas vežejo. Kaj me veže? Včasih me vežejo neki nezdravi odnosi, včasih me vežejo odvisnosti. Ali sem zmožen, da se kot Abraham odpravim iz okov teh odvisnosti?